najbolj epski mestni derbi v zgodovini Ljubljane. Antena Hitmakers proti Olimpiji. V antenini garderobi je pred tekmo zelo optimistično. Sem se že ogrel, pa NHL sem igral na Xboxu in to z najboljšim ekipom, tako da skrivne taktike imam. Ja, bomo videli, kako ti bo to pomagal. Igralci prihajajo zelo napaljeni, nekateri malo preveč. Ko je? Olimpija je začela z ustrahovanjem in uspelo je! Nekateri igralci so se razbežali. Y'all ready for them? Oh. Au! Dajmo tale bodiček še enkrat pogledati iz drugega kota. Kercek, vstan dol, vstan dol! Evo, vem, da ste me pogrešali, sem že nazaj! To bo še obžaloval. In Olimpija se je razigrala. Antena je dobivala gol za golom, medtem ko so naši streljali bolj za bando zadej, vidiš. Ampak so pa naši končno dojeli, da igrajo hokej in pazi, priložo za prvi gol! Kercek se javlja. Vreda za gol! In... Kaj bilo pa to? Tako blizu, hkrati tako daleč. In ko smo ravno pri Hercegu, model je bil več na riti, kot pa na drsalu. Včasih je padel sam od sebe, včasih so mu pa pomagali drugi. Oj, oj, fanta, dajmo spremeniti vzdušje. Pa kdo pravi, da je hokej nasilen šport, a? Pred koncem tretjine pa hud prekršek na Dipsu. Ej, bo kmal malce. Prosti strel za antena Hitmakers in gol! To je to. To publika naredi. To bi volja publike. Trener Žan Kopitar je bil zelo pozitiven. Nismo tako zaleč, ker sem mislil, da bomo tako nekaj tako naprej. Hercek je obogal trenerja in nadaljeval. Slabo igro. Ampak malo je film počel še pricu. U tebe se! Kako je prišlo do tega pretepa? Tadej je praznoval gol, ko mu je nekdo komentiral. Drsaška baletka! Ko jaz rekel? Ne, se vse cool, lej, vsi smo frendi. Konc koncev gre za prijateljsko tekmo. Prvo izmed takih med Anteno in Olimpijo. Hvala, fantje, za povabilo in trening. Ni za kej, če boste zaradi nas osvojili naslov državnih prvakov. Ja, ena izmed težjih tekem letos, če ne najtežja.